Ruska pravljica. Zajček in repa. Snežilo je in snežilo, ves dan in vso noč. Polja in bregove je pokril visok sneg. Zajček je bil strašno lačen in je šel, da bi si poiskal kaj za podzob. Zelo je bil srečen, ko je našel dve repi. Eno repo je zajček pojedel, drugo pa je vzel s seboj. Mislil je, tako zelo sneži in tako je mrzlo. Prav gotovo je osliček lačen in nima kaj jesti. Nesel mu bom repo. Zajček je stekel k osličkovi hiši, toda oslička ni bilo doma. Zajček mu je položil repo na mizo in odšel. Tudi osliček je šel iskat hrano, našel je 2 krompirja in se zadovoljen vrnil domov. Ko pa je odprl hišna vrata, je na mizi zagledal repo. Le od kod je prišla ta repa, se je spraševal. Potem je pojedel krompir in pomislil. Tako zelo sneži in tako je mrzlo. Prav gotovo je jagnje lačno in nima kaj jesti. Nesel mu bom repo. Osliček je stekel k jagnjetu, toda jagnjeta ni bilo doma. Osliček mu je položil repo na mizo in odšel. Tudi jagnje je odšlo iskat hrano. Našlo je zelnato glavo in se zadovoljno vrnilo domov. Ko je odprlo hišna vrata, je zagledalo repo. Le od kod je prišla ta repa, se je vprašalo. Potem pa je pojedlo zelnato glavo in pomislilo. Tako zelo sneži in tako je mrzlo. Prav gotovo je srnica lačna in nima kaj jesti. Nesel ji bom repo. Jagnje je steklo k srnini hiši, a srne ni bilo doma. Ne, prav gotovo je stekla iskat hrano. Seveda, našla je sveže listje in se je zadovoljno vrnila domov. Ko pa je odprla hišna vrata, kaj je tam zagledala? Repo. Le odkud se je vzela ta repa, se je vprašala. Potem je pojedla sveže listje in pomislila. Joj, tako zelo sneži in tako mrzlo je. Prav gotovo je zajček lačen in nima kaj jesti. Mu bom kar nesla repo. Pa je srna stekla k zajčkovi hiši. Toda zajček se je do sitega najedel. Legel je v posteljo in trdno zaspal. Srnica ga ni hotela zbuditi in je položila repo na njegovo mizo ter odšla. Ko se je zajček zbudil, si je pomel oči in začudeno pogledal. Presneto, kaj pa vidim? Repa je spet na moji mizi. Premišljeval je in preudarjal, potem pa je rekel. Mislim, da mi je repo prinesel kak dober prijatelj. In jo je pojedel, neznansko dobra se mu je zdela in nadvse mu je teknila. Dober tek, otroci.